Prvi vzrok za prezgodno smrt so srčno-žilne bolezni. Vemo, da obstajajo programi za rastlinsko prehrano, ki jih dejansko pozdravijo. Kar je zanimiv podatek, je tudi, da ta dvosmerna komunikacija med črevesnimi možgani, ki nenehno poteka, več komunikacije gre iz črevesja v možgane, ne iz možgane v črevesje. Ne? Da si ti po obroku, da greš lahko sam ležati. Mi to jemljamo kot nekaj normalnega. Ljudje, ki morajo jesti čokolado, ne? To je tudi ena taka stvar, ker recimo jaz sploh ne poznam. Rastlinska prehrana ima dovolj beljakovin, ima vse esencialne aminokisline za človeka. Ko začneš govoriti v bistvu v neki rastlinski prehrani ali pa o tem, da mogoče prehrana z mesom, živalskimi produkti ni najbolj zdrava, a ne sploh ne v takem obsegu, kakor se danes uživa, potem v bistvu dobimo nekak primere, ja pa sej to se že celo od nekdaj je tako, ampak ni, ne? Ni od nekdaj tako. Žana, dobrodošla, naša prva gostja si v našem podcastu. Zelo sem vesela, da si se odzvala in tudi zelo sem vesela, da si prva gostja. Zato, ker na nek način ful poosebljaš vse to, kar mi predstavljamo, kar Orka predstavlja in tudi, ko te še nisem poznala, si mi bila že všeč po svojih receptih, Instagramu in tako. Potem pa v bistvu, ko sem šla prebrati več o teb, sem pogotovila, da si mi ful podobna. Wow. Tako in da imamo ful nekih skupnih točk. Odkrila je sicer, tvoj profil mi je odkrila naša Nastja, ki dela pri nas in mi ti je pokazala in sem bila tako, spravila si me kuhati veliko več, kot sem kadarkoli v življenju kuhala. Tako da, ja, in najne zgodbe so podobne mogoče v tem, da sva iz neke negativne situacije naredile nekaj zelo pozitivnega. Naredila limonado. Tudi, ko je dal življenje limone, recimo. Tako. Ne? Tako da bi začela mogoče lih s tem pri tebi in to je diagnoza Crohnove bolezni. Za mnoge je verjeten eno tako težek stavk, težka diagnoza, gre za kronično bolezen, dan danes neozdravljivo oziroma velja za neozdravljivo. Ne? Čeprav jaz pravim, če ena oseba živi brez simptomov celo življenje, bi to teoretično lahko teoretično, pomenilo. Ja. Tako je. Ja, je to pa po definiciji neozdravljiva avtoimuna bolezen. Ko si slišala to diagnozo, kaj šlo čez tvoje misli pri 21-ih? Vse. Od tega, da sem zdaj jaz žrtev, rojena pod nesrečno zvezdo. Kje je to glih mene doletelo? Pa tako sem ugotovila, da mi to nič ne pomaga, če se počutim, ne vem, če se smilim sama sebi. Sem pa tudi tak človek, ki sem izjemno vztrajna. In pač, če se jaz odločim, da bom nekaj naredila, ne bom odnehala. In jaz sem se odločila, da bom probala vse, da bi jaz kljub tej bolezni živela normalno naprej. Tako da pač pri teh 22 letih, ko sem bila takrat stara, se nisem bila pripravljena sprijazniti s tem, da imam jaz neozdravljivo bolezen. Tako. Se pravi, sprejela si diagnozo, ne pa da je to del tebe? Ja, v bistvu, no. Pa tudi diagnoza, tako se mi zdi, da ko slišiš nekaj taga, kar ne moreš verjeti. Tako ful dolg časa se mi je zdel, pa tu so se nekaj zmotili. Pa še zdaj tako včasih pomislim, kaj pa če so se zmotili? Ker jaz zdaj živim v bistvu brez simptomov že 12 let. In to je zelo redko zabeleženo kjerkoli, da bi kdo tako dolg živel brez simptomov te bolezni. Po drugi strani si pa mislim, glej, zdrava sem, to je tist, kar je važen, dobro se počutim in očitno nekaj delam prav. Bravo. Strinjam se in v bistvu to tudi pokaže, da kakor, ne, že Einstein je rekel, kaj je definicija norosti. Ne? Početi isto stvar in pričakovati druge rezultate. To ja. Ne gre. Ja. In ti si v bistvu to upoštevala, ne, vede, ne vede, niti ni pomembno, in si v bistvu svoje življenje čisto obrnila na glavo. Ja. Kaj si naredila? Težko je čez noč res vse obrniti na glavo. Smo pa ljudje takšni, se mi zdi, da pričakujemo, da bo se zelo hiter nekaj zgodil. Tudi veliko ljudi, ki se obrne name, ki ima podobne diagnoze, pa rečejo, ne vem, pol leta že jem, tako pa se ni nič spremenil. Ne? Pa si jaz mislim, kako ne zdaj na lep način povem, da če ti celo življenje nekaj delaš, ne moreš pričakovati, da se bo čez noč vse pa spremenilo. Ne? Ker pač tudi bolezen se razvija dalj časa. To se ne zgodi čez noč. Ne? In jaz sem v bistvu hotela sem čez noč spremeniti svoje življenje popolnoma, ampak sem ugotovila, da to ne bo vzdržno na dolgi rok. Tako da sem počas začela dodajati neke spremembe in tudi vedela, da bom v prihodnosti
prišla do tega svojega ideala, kako jaz želim živeti. In sem pač začela sem recimo pri prehrani, potem sem dodajala športno aktivnost, potem sem nedavno recimo opustila tudi alkohol, ki ima zelo veliko vlogo pri prebavilih na splošno, pri zdravju naše mikrobiote. Tako da pač postopoma, pa z neko sliko tega, kaj si želim, pa tako moramo biti potrpežljivi sami sabo, se mi zdi, da ljudje ful nismo potrpežljivi. Radi se tako rečemo, jaz pa ne vem, jaz pa ne morem tega, ali pa jaz sem pa tak človek. Recimo, ljudje se ful poosebljajo s tem, da radi jejo meso. Jaz pa ne vem, sem mesojedec, tako, kaj je to del naše osebnosti. In ja, težko si je predstavljati življenje drugač, če si celo življenje delo nekaj, ne. Težko je te tradicije v bistvu. Ne? Se mi zdi, da je hrana en velik del naše tradicije in tudi v bistvu vsi poznamo to neko čustveno prehranjevanje, okusi, vonjave, določene jedi nam vzbudijo tudi neke čustvene odzive. A ne? Ne vem, če je mama celo življenje nam delala kot nagrado, ne vem, pač jabočni štrudela, ne? In ta njen z njenimi okusi in potem v bistvu ti nekdo reče, se zmišljujem primer, ampak zdaj pa tega ne smeš več jesta, ne? To ni samo hrana, ki jo dozameš nekomu, ja, ampak je lahko veliko več. Ja, je tudi spomini, ja, tako, tudi čustva. Uh-huh. Ja, in tudi to se mi zdi pomembno, da recimo si rekla, da vse želimo tako, ne, da smo nepotrpežljivi. To je čista resnica. Ne. In kljub temu, da vsi to vemo, jaz to vem, ampak sem jaz tudi primer. Tudi sama sebe zelo tiš verjetno. Ja, definitivno. Ja. In se moram sama ostaviti, ampak tukaj jaz svojim strankam dostkrat rečem, tako so mene učili na kitajski medicini in na naturopatiji, so rekli, ker se vsi s tem srečujemo, če delamo z ljudmi, ne, ker so kakorkoli bolni, da v bistvu tok mesecev, kakor je telo razvijalo neko bolezen, ne, če se nismo rodili z njo, vsaj tok let bomo rabili, da bomo začutili v bistvu neke res občutne spremembe. Se pravi, če imamo mi, ne vem, če smo mi sebe leta zastrupla, moramo dati telesu časa, ne? Da v bistvu sprocesira vse to, kar smo slabega mu dali v vsem tem času, ne vede. Ne? Ja, se to je problem, ker je ne vede. Tako. A ne? Če bi se mi zavedali, ne vem, recimo, če bi imeli neko slabo navado, pa bi vedeli, da je slaba za nas že od začetka, mislim, da ne bi noben pričakoval, da bo pa pol čez noč kar nekrat boljša. Ja. Ne? Pa tudi tako, ne? Jaz, ki se pogovarjam z ljudmi, je tako, ko začneš govoriti v bistvu v neki rastlinski prehrani ali pa o tem, da mogoče prehrana z mesom, živalskimi produkti ni najbolj zdrava, a ne sploh ne v takem obsegu, kakor se danes uživa, potem v bistvu dobimo nekak primere, ja pa sej to se že celo od nekdaj je tako, ampak ni, ne? Ni od nekdaj tako. V bistvu že tako, če dosti blizu pogledamo naše babice, pa njihove starše recimo že sploh, ne, ni bilo denarja, ni bilo toliko te hrane, to je bilo mogoče enkrat na teden. V bistvu glih pred kratkim sem razmišljala, jaz sem recimo babico, ki je zelo vitalna za svojo starost in sem razmišljala, pač ona je velik del svojega življenja je bila lačna. In se mi zdi, to je nekaj, kar se sliši grozno, ampak to je nekaj, kar je dober za človeka, če nima polno rit vsega. Ne? Tako. In je res občutek imamo, da je nekaj že od nekdaj, ampak naše znanje in to, kar mi vidimo, je toliko osko, sploh glede, če gledamo, kak dolgo človek obstaja, da je zanemrljivo v bistvu. Točno to, v celi tako. Zgodovini je zanemrljiv čas. Ne? Ja. Tudi jaz sem se s svojo babico pogovarjala o tem, ker sem jaz prišla, jaz sem začela z rastlinsko prehrano, zapravo 2008 smo odprli Orko, jaz sem bila pa že kar nekaj časa v tej prehrani, ne vem, 15, 17, 18 let, nima veze. In ker sem jaz prišla recimo pol tudi do svoje babice in sem nekaj, to je skor pomenil, mami je še nekaka, ne, razumela, vse mlajša generacija, ampak babica je bila pa ne, to pa je zdaj to, ne, to pa zdaj, ali boš zbolela, ali boš pa umrla, ne, pač ne moraš biti, sicer je pol veliko prebrala, ker sem jaz ta gradiva prinesla, toliko, da se je malo pomirila, ampak potem sem ji pa rekla, pa če se ti spomniš nazaj, ne, svojega otroštva, svoje mladosti, kaj ste jedli, ne? Ker je začela razmišljati, rekla, se je res ni bilo mesa, ne? In je bilo tako, kot si ti rekla, če že, mogoče enkrat na teden, ne? Ja, ampak mogoče za njih je bilo to občutek pomankanja, ne? Ker je bilo to neka nagrada, neki wow, da so tako redko se je zgodilo. In meni je bilo zelo zanimivo, ker je tudi moja mentaliteta je bila zelo takšna. In ker je meni recimo babica kdaj rekla, jaz sem ful rada, ona je ful rada jedla krompir.
In jaz sem dejansko izjavila, da krompir je za prašiče, pa jemo okay. prašiče, pač okay. sploh ne moram verjeti. Ja, ja. En človek v svojem življenjskem obdobju, kaj lahko vse spremeni, mm-hmm. Razmišljanje. Ampak ja, dejansko je zelo čudno, no? Koliko enih stvari mislimo, mm-hmm. pa potem ugotovimo skozi življenje, da mogoče niso čist take, kot smo si predstavljali. In super je, da ostajamo tako odprti, ne? Da pustimo v bistvu, da spoznamo neke ja. Druge informacije. Ne? Da se pozanimamo dejansko, ne? Ja. Ker jaz tudi nisem za to, da ne vem, nekdo čist naslepo se nekaj odloči in potem temu sledi 100%, brez da bi bil pripravljen pogledati alternative, debatirati s kom. Tako da je tudi ljudje, mislim, normalen odziv je, da se nekdo, ki nima znanja v rastlinski prehrani, ustraši za tebe. Si ti želi vse dobro, uh-huh. recimo tvoja babica, ne? Pa ker malo začne razmišljati, pa recimo, če ti lahko odgovoriš na neka vprašanja, ki so sigurno pereča, ne? Se potem lahko pomiri, ker vidi pač, da ni to nekaj, kar bi ti delo tako na pamet, tako. Da se lahko pozanimaš in to delaš na nek dober način. Rada bi se vrnila na ta začetek tvoj, torej Crohnova bolezen. Presenečena sem bila, ker sem v bistvu prebrala v enem tvojem intervjuju oziroma članku, da zdaj, tako da pač tisti, ki poslušajo, bodo vedeli, nekje ne velja prepričanje, da je rastlinska prehrana dobra za Crohnovo bolezen v nekem medicinskem svetu trenutno. Ne? Saj, tako sem tudi jaz dobila s strankami, ki so prišle po pomoč, ki sem je začela omenjati rastlinsko prehrano, so bili tako vsi ne, lih to ne smem jesti. Ne? Uh-huh. In potem si ti v svojem zapisu napisala, da v bistvu ti je prvo informacijo o rastlinski prehrani, ki ti lahko pomaga pri Crohnovi bolezni, dal ravno zdravnik. Ja. Lahko poveš kaj več o tem? To je bilo zelo neobičajno. V bistvu tako res je, da dejansko mi nimamo nekih protokolov za ozdravitev te bolezni. Trenutno se zdravijo predvsem simptomi. Podobno kot pri mnogih boleznih ja. Ja, sodobnega pač sveta. In jaz sem slučajno, jaz sem bila hospitalizirana, takrat, ker sem v bistvu imela že svoj drugi napad, tak resnejši, ful močne bolečine v trebuhu. Prvič, ker sem prestala v bolnici, niso ugotovili, kaj je. To je bilo v najstniških letih. Drugič, aha, je bilo že v najstniških letih ja, že prvi simptomi. Se je že prvič okay. pojavil ta napad, ampak takrat niso najdeli vzroka. In potem drugič šele so pa v bistvu najdeli, da je to nekaj na črevesju, ker se je pač videlo. In jaz sem v tisti bolnišnici, ki sem bila, v bistvu dali so mi protibolečinska zdravila, ker je to tako bolelo. Je slučajno en zdravnik, ki je bil tako, kako se reče temu, dežuran na oddelku, uh-huh, ja. Ne moj zdravnik. Je samo omenil, a veš, to si si ti verjetno sama naredila. Ker aha, to je tako, pač to je posledica tega, kar ti ješ. In jaz sem tako, kaj on ve. Mislim, to je zdaj on tam en dežuran, je kar nekaj rekel, ne? Ker takrat nisem nič razmišljala o tem, da bi lahko moja prehrana, mislim, vsi vemo, da moramo zdravo jesti, da bomo zdravi, ne? Ampak ne jemljamo tega to, kada je direktna posledica, ne? In ja, se mi je zdelo zelo zanimivo, ker to je bilo okrog tistega časa, ko je tudi uradno bilo, da je rdeče in procesirano meso zelo verjetno kancerogen. In očitno je ta zdravnik bil nekak v stiku z temi informacijami in mi je pač tako zelo na pamet, mi je rekel, ne, pač tvoja hrana ti je povzročila to bolezen. In potem je to v meni zanetlo neko iskrco, da je začnem raziskovati in da ugotovim, a je res kaj na tem. No in tukaj jaz vidim to najno prvo skupno točko mogoče, a ne? Ker jaz tudi v bistvu, jaz sem sicer se odločila za rastlinsko prehrano takrat čist iz etičnih razlogov, pač nisem želela več uživati živali in sem šla raziskovati to prehrano ravno zato, ker sem dobila informacije od vseh, da bom zbolela ali nekaj hudega bo z mano. In potem sem šla v bistvu jaz iskati, kaj moram narediti, ne? Kaj moram vse narediti, da probam čim bolj zdrava biti, ne? Yeah. In ko sem odkrivala te informacije, sem bila v bistvu je obratno, ne? In sem ugotovila, da znanost govori o temu, da je v bistvu rastlinska prehrana zelo, zelo dobra za naše telo, oziroma, da pomaga tudi preprečevati bolezni, da v remisijo kronične bolezni in sem bila tako, ok, se pravi, zdaj odkrivam nekaj novega, ne? Jaz ne, da bom zbolela, ampak v bistvu je to prava pota, ne? In enako, kot sem brala, je bilo pri tebi. Ti si v bistvu šla potem raziskovati
rastlinsko prehrano in kako, če sploh ti res lahko pomaga pri tvoji bolezni. Tako. Ja, v bistvu ti, mene je bilo strah, tako, če sem čisto iskrena, ker se je meni to zdelo tako daleč od tega, kar mi pojmujemo kot neko uravnoteženo zdravo prehrano. Ne? In res se mi je zdelo, da mogoče, če bom jaz izločila vsa živila živalskega izvora, da se mi bo nekaj groznega zgodilo. Ne vem, se mi je zdelo, da mi bojo zobje izpadala neki, ne vem, ne bom kalcija dobila fulenih strahov, definitivno. Pa ker začneš res pač drubackat noter, ne, brskat po teh in raziskavah in teh stvarih, pa vidiš, da v bistvu te bi moglo biti prej strah. Ja, zdaj. Res je, ja. Res je. Ja, sem se tukaj vprašala, čaki, dobro, ja. Dobra sem, ne, da sem kot sem, ampak tvoj poklic, kako ne rečem, oziroma tvoja stroka, je bila pa iz čist drugih vod, ne? Tako, jaz sem inženirka računalništva, v bistvu bila sem programerka, ko sem zbolela, ampak potem je pač bolezen me privedla do tega spoznanja, da v bistvu je življenje prekratko, da bi delala nek poklic, ki ne naredi neke velike razlike v svetu, oziroma vsaj jaz sem imela tako občutek, da neke fiktivne probleme rešujem in ko sem jaz odkrila, da sem jaz lahko sebi pomagala tako noro s prehrano, sem bila, ok, jaz moram to tudi drugim dati, ker to je pa nekje, kjer res lahko naredim razliko. In če tako enemu človeku naredim razliko v njegovem življenju, je to veliko več, ki bi kot programer kadarkoli lahko naredila. Ja, jaz tudi s tem se lahko poistovetim, no. To je spet ena ta skupna točka, tudi jaz sem iz tega izhajala, ker sem tudi bila, imela eno okužbo z eno hudo bakterijo in ker sem si jaz potem pomagala sama, sem neka, ne, to mislim sama, posledice zdravljenja te okužbe sem potem sama v bistvu nekako rešila in sem neka, to je treba svetu dati. In se mi zdi, da ko delamo nekaj na ta način, ne, se pravi, ti skozi svoje delo si dejansko imela toliko močen svoj zakaj, nekaj delaš, a ne, da si v bistvu naredila zelo velike dosežke. A lahko je poveš o tem, kaj se je spremenil od diagnoze Crohnove bolezni, si spremenila svoje življenje in začela si na kakšen način spremenjati tudi življenje drugih ljudi. Zdaj tako, jaz sem dost velik, ne bom rekla gurman, ampak tako, foodie, ne vem, rada imam dobro hrano. Vedno sem imela rada dobro hrano, rada sem imela mastno hrano. Tako hrano, tisto, veš, ki smo rekli, ki nek občutek ti vzbudi, ki te naredi veselga, comfort food, ja. To, ne? In jaz v bistvu se za ceno tega, da bom se zdravo prehranjevala, nisem bila pripravljena odpovedati temu užitku. Ja. Čeprav danes na hrano dosti drugač gledam, ampak takrat je bilo meni zelo pomembno, da lahko jaz tiste svoje jedi, ki jih imam ful rada, naredim tudi na rastlinski način. In jaz sem ugotovila, da je to nekaj, kar meni ful dobro gre. Ker pač pri nas recimo nimamo dostopa do nekaterih sestavin, ki se uporabljajo v Ameriki, a pa v teh kakšnih bolj razvitih delih, kar se tiče veganske prehrane. In ko sem jaz gledala pač recepte na spletu, sem bila tako, kaj je to, kje ne jaz to najdem. In sem se pač lotila stvari na nek svoj način. S tem, kar sem jaz lahko našla. Ful sem tudi uporabila ta svoj inženirski duh, ja, to, da znam reševati probleme. Recepte sem pisala tako, kaj ene algoritme. Dejansko, tako, kaj sem včasih programirala, kako bom čim manj sestavin, ki so čim bolj enostavne, s čim manj posode, v čim manj časa spravila najboljšo okus in tudi hranilne vrednosti, da bojo uravnoteženi obroki, itd., itd. In to sem pa čez toliko enega časa vložila v to, da se mi je zdel, če jaz nekomu dam te jedi, ki sem jih jaz ugotovila, pa pač jim bojo dobre, ker to vem, da sem pogruntala, kako narediti, da so dobre, vem, da so uravnotežene, ne? In če bo to nekdo pač jed, mislim, meni se je zdelo, da ljudje ne bojo mogli reči temu ne. In da bo to njihovo življenje spremenilo na boljš. In da bojo tudi prišparali pri denarju, ker v bistvu rastlinski obroki so lahko zelo poceni, če se pač lotiš tega iz osnovnih živil, če ne vzameš veganskih nadomestkov, recimo, ki so zelo dragi, trenutno. In jaz sem v bistvu iskala načine, kako bi ljudi prepričala, da probajo te jedi.
In moja zgodba se je v bistvu začela potem, ko sem jaz pustila svojo programersko službo. Nisem imela neke jasne vizije, kako bom jaz zdaj ljudi prepričala, da naj probajo rastlinsko hrano. In jaz sem mislila, da moram vse na pladnju prinesti. Jaz sem mislila, da če ne bom jaz ljudem dala vse, torej zdaj ti bom opisala moj prvi startup, ki je žal pogorel. Dobila sem idejo, ko sem bila na obisku pri svoji sestri, ki živi v Sydneyju v Avstraliji. Tam imajo en tak servis, ki se mu reče Marley Spoon, in ona dobi vsak teden na dom en tak zabojček sestavin pa recepte, da lahko pripravi v bistvu kosila oziroma večerje in ima že vse sestavine pripravljene in odmerjene, samo sledi receptu in skuha obrok. In je tako ful lušten, enostaven način, da imaš še zmer doma pripravljene obroke, pa da ne rabiš ful študirati. Ne? In jaz sem bila tako, wow, to je perfektno, jaz bom to isto naredila z rastlinskimi obroki. In sem jaz isto naredila pač cel proces, oblikovala sem recepte, hodila sem nakupovati sestavine, potem sem odmerila in zapakirala vse te, ne vem, če ti dam banalen primer, žlico sojne omake, to sem jaz zapakirala. A veš, za vsak recept je bilo vse odmerjeno, vse pripravljeno in to sem jaz dostavila na dom temu, ki je naročil ta paket in je imel res pač vse. Ni imel izgovora, da ne bo pripravil svoj rastlinski obrok. To je bil prvi projekt, to si ga v Sloveniji delala? Ja, okay, to je bil moj prvi projekt. To je v bistvu, jaz sem, zdaj vse, kar sem ti opisala, sem delala sama in to je to ni projekt za enega človeka, niti slučajno. Tako da v bistvu sem zdržala nekje pol leta ta tempo, pa sem mogla prenehati, ker je bilo pač nemogoče. Preveč dela, v bistvu to bi funkcioniralo bi lahko samo, če bi bilo na larger scale, torej da bi imela veliko stranke, to so mehne marže. Če gledaš, da ti človeku dostaviš obrok, ki si ga mora sam skuhati, mu ne moreš računati toliko, ker je že zanarjen obrok. A veš, ker zakaj bi si on potem še dodatno delo, ne, če lahko naroči dostavo. Tako da ja, to je bila taka zelo ambiciozna ideja, mogoče malo slabo premišljena, preračunana, ampak je pa za mene v bistvu naredila in pustila nekaj ogromnega. Jaz sem razvila ogromno receptov. In vedela sem, da so dobri. Tudi te, ki so jih naročevali, so bili navdušeni. Po večini vse jedci, kar je mene res, to je bil moj cilj, no? Da predstavim to hrano ljudem, ki so drugače vse jedi. In da naredijo, da pojejo nekaj drugače. Tudi drugače se je imenoval projekt. Aha, ja. Okay. In zanimivo. V bistvu pa sem ugotovila, da naredila sem fenomenalne recepte. In če te recepte izdam kot zbirko receptov, je to mogoče že dovolj, da bo nekdo kuhil te recepte, da mogoče ne rabim prinesti vse zapakirano in odmerjeno. In ja, izkazalo se je, da so ljudje si želeli te recepte, da so jih potrebovali. Ampak vidiš, da ni bil fail, a ne? Če tako pogledaš, v bistvu ne. V bistvu je samo en korak do uspeha. Ja. A ne? Dal ti je recepte? Ja. Ti si jih naredila, ampak hoče neč ta projekt, dol ti je recepte. Recepte pa neverjetno delovno etiko, tako. Organiziranost, velik stvari mi je dal, ja. Ampak zato, ker sem jih jaz bila pripravljena vzeti, pa ne odnehati, pa iti naprej, a ne? Ker lahko bi pa na tej točki rekla, glej, ni šlo, grem nazaj programirati. Ker mi je pa ful pomenilo, da imam vedno to opcijo. Vedela sem, da lahko ta poklic upravljam, kadarkoli si premislim oziroma rabim iti nazaj. Ja, in tukaj se mi zdi tudi, da imaš ti pomembno sporočilo, tukaj spet ta skupno točko najdem, da v bistvu, zdaj se mi zdi, ko poslušam kogarkoli, ki bi želel nekaj svojega odpreti, ustvariti, imeti, kogarkoli, lih to, ne, da treba je ustrajati, da te uspehi, ki se zgodijo čez noč, ne, so na podlagi ponavadi nekaj let dela. Mi vidimo tisto zadnji korak, ne, ta uspeh, ne, ampak kaj je bilo pa pred njim, ne, recimo tvoja zgodba neuspelega startupa, čeprav jaz verjamem, da je to v bistvu zelo uspel startup, samo da si ga preoblikovala v pač drugo smer,
Se mi zdi, se ne vidi tega, da kdo je rekel, da ko boš naredil prvi korak, ti bo uspel. Tudi otrok, ki naredi prvi korak, pade, pa peti, pa deseti, pa petdeseti, pa 150. Ne? Ampak v Sloveniji je ta mindset tega podjetništva. Ne? Se pravi, mogoče se zdaj malo spreminjam, ampak zelo malo. Se pravi, če hočeš nekaj svoj odpreti, ti bo kar dosti ljudi rekel, daj drž se neke sigurne službe. To je zelo pogost na svet. Ja. Potem pa, če slučajno ta oseba vseeno reče, ne, pa bom probala nekaj svojega probu in slučajno ne uspe, ne. Je pa to spet samo ena dodatna potrditev, ki bo vsak rekel, lej, probala si, vidiš, da ne gre. Vidiš, da ne gre, ne. Nehit sama sebi to delati, pa dej najti eno super službo ali pa službo kakršnokoli. Tudi, če je ne toliko super, glavno, da jo imaš. In tako. Imamo ta mindset zelo v bistvu nepodporni za nekoga, ki bi želel. Moš imeti res močen, zakaj ustrajaš. Da ti je nepomembno, kaj drugi govorijo in da sediš svoji poti. In to je to, kar si ti zdaj omenila. Ne? Tako, ti si vedela, kaj želiš, tebi je bilo vseeno, kaj drugi govorijo in meni se to zdi edina pot do uspeha. Sploh si ne moram predstavljati, da lahko nekdo uspe in posluša, ker v bistvu vsi te glasovi in vse to, kar ti drugi govorijo, so v bistvu njihovi strahovi. Ne? Definitivno. Nimajo s tabo veze. Pa tudi, če bi te recimo vsi spodbujali in vsi podpirali, imaš ti še vedno svoje glasove. Točno to. Ki so tudi nekaj, kar ne moreš zanemariti. Ne? In res je zelo, da mi vidimo samo uspeh. Tako. Mi vidimo samo tiste, ki v bistvu vidimo ta končen korak ljudi, ki so zelo uspešni, ampak kjerokoli autobiografijo ali pa biografijo boš šel brat, boš ugotovil, wow, kako težko pot je ta oseba imela, da je dosegla to. Ne? In ja, ni enostavno, ampak je pa zelo rewarding, se ne vem, kaj je slovenska beseda. Ja, nagrajujoče, ja, v tako. Bistvu imaš neko, in nobeden, ta občutek v bistvu, ko sam uspeš dobesedno iznač, pa mogoče celo po kakšnem padcu, noben, nič drugega ti ne mora da tega občutka, lahko bi ti nekdo podaril tako podjetje, pa rekel, evo, tukaj imaš in deli, ampak to je prazno, a ne? Verjetno ne bi bilo enako. Ne. In kaj tebe v tistih težkih trenutkih? Recimo, nisva še povedali, ti si potem v bistvu iz teh receptov naredila? Tako, prvo knjigo v bistvu. Prvo knjigo. Prvo zbirko. Je pa res, da jaz sem imela to srečo, da sem imela kar nekaj podpore. Takrat po tem startupu sem jaz rabila nekaj mesecev, da sem prišla nazaj k sebi, da sem se napolnila, da sem si oddahnila in da sem bila tako, ok, kaj bomo zdaj? In na srečo sem imela eno prijateljico, kasneje tudi poslovno partnerko, ki je pa imela že skozi v mislih, pač, Žana, ti imaš super recepte, te recepti ne smejo biti, kje jih imaš, jih imaš nekje v kleti, ali kje jih imaš, to moramo dati ven, ne? Tako da sem imela neko brco, neko motivacijo, ker je res, mislim, tako ful težko je verjeti sam vase, to je tako, mislim pa tudi, če že, se mi zdi, da imaš ups and downs. Sigurno. Pač pridejo dnevi, ki si tako memborata ali imam to. Pridejo pa dnevi, ki si tako, o ne, no. Ja. A kaj mi je bilo tega treba? Kaj mi je tega treba, ki bi res bila v eni službi tam bolj sigurni, a ne? In takrat lih v teh trenutkih se mi zdi, da je najbolj pomembno, da imamo svoj zakaj, ne? Zakaj to delamo? Ker, ko imaš močen, zakaj to delaš, te bo kljub vsem težkim situacijam, trenutkom, ali pa mogoče v enem trenutku obupajo ne sam ti nad sabo, ampak še vsi ostali. Reče, vse to ne gre. Ampak, če imaš res, če veš, zakaj delaš in imaš tisto nekaj notranje, ne? Eno tisto iskrco notranjo, jaz mislim, da je to dovolj, tudi v težkih trenutkih. A si kdaj to začutila, da nisi vedela čisto točno, kaj te žene, ampak... Jaz v bistvu od začetka nisem vedela, kaj me žene. Uh-huh. Tako sploh nisem vedela, čutila sem, da jaz moram nekaj narediti, da ni ta služba, ki sem jo upravljala, da to ni moje poslanstvo. In nisem vedela, na kak način in kaj. In v bistvu pri meni sta bila dva zelo močna zakaja. Najprej seveda moja bolezen, ampak to pač... To sem jaz za sebe, pri sebi uredila. Če bom komu drugemu pomagala, super. Ne moram pa jaz nikogar prisiliti, da se pač spremeni prehrano, da se bo bolje počutil, ne? Oziroma karkoli. Jaz sem v tem času, ko sem spoznavala rastlinsko prehrano, sem v bistvu tudi odkrila, kaj pomeni živinoreja. Uh-huh.
kako funkcionira in pač industrijska proizvodnja mesa in mlečnih izdelkov. In tle sem jaz še en ful močen zakaj dobila, ki pa je tako bil tak, sploh ne znam opisati, neko tako ful močno sočutje do živali, ki se mi je zdelo, da z vsakim obrokom lahko naredim, rešim življenje dejansko. In to mi je bila tak močna stvar za nekoga, ki je tako nemočen, da je v unih momentih, ki nimaš nobene druge motivacije, se spomneš na to. In to je bila taka res močna motivacija, da sprav ta neka empatija, ne? Ja. In takrat v teh težkih trenutkih, ko si vseeno ustrajala, bi rekla dve stvari sta bile, torej tvoja bolezen, to, da, ali pa tri, to, da pomagaš lahko nekomu drugmu in živinoreje oziroma pomoč živalim. Tako. Ampak, ko si v tistem trenutku, ko si pisala recepte, ko si delala kuharco, a si že čutila izboljšanje kronove bolezni, a si to že umiril, koliko časa si potrebovala, da si res začutila, da je nekaj na hrani in da je ti zdravnik mogoče imel prav? Ja, v bistvu to je šlo tako relativno hitro in hkrati tudi počasi, tako kot vsi ostali, sem tudi jaz pričakovala, da bo to zdaj tako, ne? Ker pač, v bistvu jaz sem na začetku sem najdla samo zgodbe drugih ljudi, ki so si pomagali z rastlinsko prehrano. Kasneje sem najdla tudi znanstvene študije, ampak jaz sem tako sama per sebi, v bistvu že v nekaj mesecih sem čutila izboljšavo. Potem pa sem več let, ki je menil, bolj sem bila prepričana, da je to to. Ker mene v resnici me je bilo skozi strah, kaj če se vrne bolezen, kaj če, ne vem, delam nekaj narobe. In potem šele, ne vem, kaj je bilo to, 5 let kasneje, po tej diagnozi, sem bila jaz, ok, zdaj pa vem, da nekaj delam prav. In jaz sem tudi tak človek, ki ful nerada govorim o stvarih, o katerih ne vem veliko, tako da sem se tudi odločila za izobraževanje na temo rastlinske prehrane. Šla sem delati en zelo priznan certifikat od T. Colina Campbella, da sem tako vsaj neke osnove dobila in da sem dobila tako za stvari, ki jih jaz že itak vem, neke vire, neko potrditev, neki, da vidim, da ni to v moji glavi zrastelo ali pa ne vem, da sem to najdla nekje na internetu, ampak da obstajajo tudi znanstveniki in pač ljudje, ki lahko stojijo za tem. In potem sem šele rekla, ok, zelo dolgo sem dvomila, no, v svojo rešitev. Aha, kljub temu, da si 5 let bila v tem, ja. Si še vedno imela tist. Ja, aha, ja, jaz sem zelo tako ful... kako bi rekla, naravosloven tip človeka, no. Zelo dolgo moram nekaj preizkušati, da verjamem, da je res, oziroma, da tudi druge pač alternative slišim, da debatiram, da pač ja, dvomim v svoje... Se dvomi, ta nek skepticizem se mi zdi je zdrav. Ja, definitivno. Zdokom... Ker če ne, bi lahko vsak teden nekaj drugega... Točno to, a ne? In sploh zdaj, ker recimo vem, da imam nek doseg, da ljudje poslušajo, kaj jaz rečem, še toliko večjo odgovornost čutim, da ne grem kar iz ene v drugo stvar, ki slišim nekje, ne vem, da je nek trend nekaj dobrega, veš, da bi jaz to kar pa začela napolno promovirati, ne, jaz bom vse stvari, bom dolgo preverjala, preden bom to dala naprej. Kaj te najbolj presenetil pri odkrivanju rastlinske hrane? Kjere informacije so bile tiste, ki so te res presenetile? O, v bistvu na tem certificiranju, glih na izobraževanju, me je zelo presenetil, kako dejansko so vse te moderne bolezni, ki jih poznamo, zelo tesno povezane s prehrano. Prvi vzrok za prezgodno smrt so srčno-žilne bolezni. In vemo, da obstajajo programi z rastlinsko prehrano, ki jih dejansko pozdravijo. Pa druga stvar je bila recimo rak. Tudi na dejanskih primerih so nam pokazali, kako lahko zavremo napredek oziroma tudi preprečimo. V glavnem dejansko to, kako tesno je povezana prehrana s temi boleznimi, za katere imamo mi občutek, da nimamo nobenega vpliva. Mi mislimo, da je genetika ta glavna stvar. To izobraževanje mi je pa dalo v bistvu vedeti, da ja, genetika je neka, tam so se tako izrazili, da je to neka pištola, ampak če boš pa ti naboje noter dal, je pa tvoja stvar. Mm-hmm. To je pa na tebi.
In tako je, ne? Pač z določeno genetiko se rodimo. Mm. In tukaj več nimamo kaj narediti. Na svetu si, to genetiko imaš in je konc. Ampak pa imamo pa veliko drugih korakov, ki jih lahko naredimo. Ne? In to je, kakor si omenila, a bomo mi aktivirali te gene s svojim načinom življenja, velik del je prehrana, seveda pol mindset, stres in tako, ampak velik del je prehrana, ali pa mi ne bomo nikoli tega gena aktivirali. Ne? Tako da v bistvu ta predispozicija genetike je samo predispozicija. In nič več, ni obsodba, ni dokončno stanje, ni nič. Ampak doskrat smo pa, to si ti sama lepo povedala, jaz sem na svojih predavanjih to tudi milijonkrat povedala, že od, ne vem, koliko, že 7-8 let nazaj sem to predavala, pa še takrat o epigenetiki nismo toliko vedeli v Sloveniji, ni bilo še toliko knjig prevedenih, še prihajale so informacije ven in tudi, ko se to omenil, je bilo tako, a to res ali ne? Zdaj pa že vemo, pač, zdaj imamo tudi Joe Dispenza in vsi ostali, ogromno govorijo o temu. Ja, pa tudi se mi zdi, da mogoče ljudem lažje prevaliti krivdo na neki drugega. In prevzeti odgovornost ja, zase. Ja, definitivno, ker to je strašljivo, da veš, da imaš ti toliko veliko vlogo pri tem. Ker je lažje reči, le, jaz imam v družini, ne vem, visok tlak. Ali pa holesterol, ali pa ne vem. In potem nekdo reče, tudi če ga imaš v družini, ne pomeni, si ti sam kriv za to, da ga imaš tudi ti. To je tako, a ne? Nisem. Ne, to imam ne. Podedovano, a ne? Ne? Ja. Jaz ne moram nič spremeniti, ne rabim nič spremeniti. Ne? Na koncu, kukor sva same prele se pogovarjale, vse te spremembe niso vedno najlažje. Ne? Če ti nekdo reče, ne. Moš spremeniti vse, kar si do zdaj počel. Ne, spremeniti navade je nekaj najtežjega, se vsi vemo. Vsak je že hotel nekaj novega upeljati v življenje. Pač moraš imeti res močen, zakaj? Pa biti ustrajen. Ni enostavne rešitve. In poleg tega, kar si na tem študiju dobila, torej to informacijo, da smo so odgovorni za nastanek bolezni, večinokrat, a ne za vse, da se ne bo narobe razumeli, ampak za zelo veliko, sploh za te, ki so krive za zelo veliko smrti, recimo srčno-žilna stanja, a ne, srčno-kronične bolezni in tako naprej, kardiovaskularne, s rastlinsko prehrano torej lahko vplivamo na to. Ja, to je v bistvu bila najbolj presenetljiva stvar, ki ja, vse nekaj je, da ti ugotoviš, da to pri tebi deluje, ne? Potem pa, ko vidiš, da očitno to na globalni ravni nekaj pomeni, ne? Je ful. Za mene je bilo to odkritje po mojem, da mojega življenja, no? Tako, ker v bistvu mi je ful grozno, da malo ljudi to ve, a ne? Če govorimo o tem, da so to najpogostejši razlogi, zakaj ljudje umirajo. Ja, tako, svetovno najpogostejši razlogi, zakaj. In, ja. mi imamo način, da to v bistvu lahko zmanjšamo, preprečimo. To, če ne pri vsakmo, ne? Pa kako smo rekli, se, a ni ena oseba že dovolj. Za tisto eno osebo je to cel svet. Seveda, to je to. Kaj bi pa rekla, da so mogoče največje zmote ljudi o rastlinski prehrani? Tega je veliko. Oziroma, veliko enih mitov, ki se ponavljajo. To sem jaz opazila, da ljudje radi ponavljajo to, kar so slišali, pa radi tako se povezujejo v tem, da trdijo ene stvari. Od tega, da pač ni dovolj beljakovin, do ta tega. Ta je zelo pogosta. Ta je tako zelo ono. Meni pač, se zdi že, kaj jaz to poslušam že 17 let, ne? 18. Ja. Malo se že naveličaš, pa vmes imaš eno obdobje, ki tako hočeš iskreno izobraziti ljudi, pa imaš eno tako cinično obdobje, ki nazaj bukneš nekaj, ki imaš pač dosti tega, ne? Res je. Jaz rada ljudem pač povem, da odkje njihovo meso dobi beljakovine, no? Pač. Ja, se to je tako, ponavadi je pa to tako pogled, čakaj se res, odkje? Ja, tako da ja, beljakovine definitivno. Deva povedati, a ima rastlinska prehrana dovolj beljakovin? Rastlinska prehrana ima dovolj beljakovin, ima vse esencialne aminokisline za človeka. Moramo pa seveda se prepričati, da pojemo dovolj te hrane, ker je v osnovi manj kalorična kot živila živalskega izvora in je pogost začetni problem, bom temu rekla tako, ljudi, da ne pojejo dovolj hrane. In se potem mogoče počutijo bolj slabotni, ker pač dejansko energije mogoče ne dobijo dovolj nenujno beljakovin, ne? Tako da ja, je dovolj ampak beljakovin. V bistvu to tudi zelo hitro ugotovimo, ker začnemo hujčati, ne? Če ja. Tako da ni to nekaj, ki gre lahko mimo nas. Ampak niso vsi ljudje tako, da bi potegnali
Sporednico. Sporednico, ne? Ampak mislijo, aha, nekje je narobe, zato hujšam, ne zato, ker ne jem dovolj hrane. Zdi se mi tudi, da je doskrat ta občutek sitosti, ne? So tako navajeni ljudje, da si prav sici, ker se ne moraš več premakniti. Ja. Ker se lahko samo še usedeš na kavč in rečeš, zdaj pa eno uro ne morem nič. Šnicel koma. Ja. Točno to, ja. Sicer to ni zdravo, ne, in to ni ok, tudi za želodec je to prevelika obremenitev in ljudje ne vejo, da dejansko, ko rečeš, ne morem dihati, je to zato, ker dejansko se želodec to krašira, ne, da vpliva na pljuča, ne, pač, ker imamo tukaj omejen prostor in da to ni najbolj zdravo. Ne. In potem, ko začne z rastlinsko prehranjevati, se lahko zgodi, da nimaš tistega občutka, da si tako sit, da pa ne moraš se premakniti. Ne? In potem na začetku imajo lahko občutek, da se ne nasitijo, čeprav se nasitijo in čez 15 minut dobijo občutek, da so siti. Ja, ali pa tudi obstajajo tudi primeri, recimo, ko ljudje, ne vem, zdaj bom tak enostaven primer dala na pikniku, ne? Bojo zamenjali čevape z bučkami. Ja, ne gre, pač, ne. Ne boš se najedil, ja. Ne boš sit, pa tudi, če boš na filu ta svoj želoček do onemoglosti, boš lačen čez 20 minut, ja. Verjetno, ne? Ja, ja. Bučke so voda, več ali manj. Tako da ja, so te neke osnove prehrane, ki se je moraš naučiti. Ampak to se mi zdi tudi nasplošno. Tudi vse jeda prehrana ni, da, mislim... Točno to. Moraš se naučiti osnove. Zanimivo, ne, kako mislimo, da se v rastlinski prehrani treba ekstra izobraziti. Ja. Moraš biti prav strokovnjak, če se hočeš rastlinsko prehranjevati, tako je splošno mnenje. Za neko vse jedo prehrano pa v bistvu mislimo, da je kar normalno. Ne. Čeprav potem ugotoviš, da vse jeda prehrana, ne, vsebuje zelo veliko potem tudi na koncu procesiranih živil, ojačevalcev okusa, vsega tega, kar ne bi dal pod vse do prehrano mogoče, ampak je to že kar sodobna, novodobna prehrana. Tako, ja. Bo v bistvu, mislim, da imajo ljudje tudi občutek, da če jejo vse jedo, da je to ok, da ne rabijo da se ne rabijo, niti poglabljati. Mm. Ne? Tako da, jaz sem bila v bistvu ful vesela, da sem se naučila toliko prehrani, ker se mi zdi, da je to nekaj, kar bi mogli vsi vedeti, no. Da lahko pač bolj se odločitve sprejemajo in da se lahko boljš počutijo. Ker recimo to, ki si omenila, da si ti po obroku, ono, da greš lahko sam ležat. Mi to jemljamo kot nekaj normalnega. A pa da moraš ti, ne vem, kavo spiti takoj po kosilu. Da ne moraš delati naprej. Ful mi je čudno, v bistvu, da ljudje ne podvomijo v te stvari. Ja, očitno zato, ker tok časa, ki je to del normalnosti. Ja, ne, normalizira se. Ja, ja, čisto normalizira, vsi smo tako, ne, bodo rekli. Vse pa nas v službi, vsi, ki pojemo, eno uro ne moramo funkcionirati. Ne. In v bistvu, dejansko pa potem začneš, ko se malo poglobiš v prehrano, ali pa saj jaz zdaj, se odločam tudi, kaj bom jedla na podlagi tega, kako se bom počutila po hrani. Pač ne bom hotla pojesti nekaj, ki vem, da se ne bom dobro počutila. Ne. Ampak doskrat lahko slišimo to telo šele, ki ga malo prečistimo. A ne? Ja, to poslušanje telesa je tudi ena taka zanimiva, zapletena stvar, ne? Ker jaz to rada gledam iz perspektive mikrobiote v črevesju, ki je v bistvu en živ organizem, ki živi znotraj nas. In to je tako neverjetna stvar, pač tisto hrano, ki mi jemo, tisti mikroorganizmi obstajajo v našem črevesju, da jo prebavijo v bistvu. In če mi recimo neko hrano umaknemo, te mikroorganizmi zahtevajo to hrano, ker zaradi nje obstajajo in bojo pač umrli, če ne bojo te hrane dobili. In mi imamo tako, nismo samo mi uni, ki se odločamo, kaj bomo jedli, ampak tudi naš mikrobiom. In je zelo zanimivo, če hočemo narediti neke spremembe, ne, moramo glih za to tudi ustrajati, ker se ta populacija v črevesju spremeni, nadomesti, se prilagodi tej novi hrani. Ampak vmes je pa en tak čuden moment, čudno obdobje, ker res moremo nekaj. Počutimo se, no, da moremo nekaj jesti. Recimo, ljudje, ki morajo jesti čokolado, ne? To je tudi ena taka stvar, ker recimo jaz sploh ne poznam. Ja, jaz sicer sledilci od Orke, ki bodo spremljali podcast, bodo vedeli, da jaz v črevesju govorim 10 let po moje že, a ne? Tako da sem vesela, da si ga omenila, ker to se jaz skozi ponavljam, a ne? In ki mi pridejo stranke in rečejo, ja, ampak jaz ne morem nehati jeti sladko. Pravim, jaz ne vi, vaši mikroorganizmi v črevesju. In pa so tako, kakšni mikroorganizmi v črevesju? Ja, pač nahranili ste tako populacijo, a ne, ki zahteva zdaj to hrano. In v bistvu, kar je zanimiv podatek, je tudi, ne, da ta dvosmerna komunikacija, ne, med črevesjem in možgani, ki nenehno poteka,
Več komunikacije gre iz črevesja v možgane, ne iz možgane v črevesje. Wow. Ja, in to so tako vsi potem čaki kako. Ja. In če, se pravi, če več informacij mi dobimo iz črevesja v možgane, ne? Kdo upravlja naše želje, potrebe? Ne? Tudi vemo, danes že vemo, da v bistvu bakterije v črevesju vplivajo na, na to tudi... na to, ali bo nekdo predebel, ali nekdo ne bo, ali bo nekdo neustavljivo željo po hrani, ali ne. Ne? Tako da, ampak tukaj je spet pomembna prehrana, ker v bistvu jaz tako zgovorim, poslušamo diete o beljakovinah, visoko beljakovinske, o oglikovih hidratih, visoko uha, o maščobah, visoko maščobna prehrana, to. In jaz tako zgovorim, pozabite na vse to. Mi se moramo sredotočiti na vlakninsko prehrano. To hrani naše bakterije. Naš naše mikroorganizme v črevesju. In rastlinska hrana je to. Ja. So vlaknine. Ja. A ste govorili kaj o temu tudi na izobraževanjih? Na tem izobraževanju ne toliko, sem pa pred kratkim brala eno knjigo, Fiber Fueled, ki pa je ogromno govorila o tem in se je meni cel svet odprl. V bistvu mi je tako smešno, ko včasih raziskujemo, ne vem, galaksije, pa sončnja druga, pa ne vem kaj. V bistvu tle not ne vemo vse, kaj se dogaja. Tle je cela galaksija. cela galaksija, dobesedno. Yeah. In je to ena najbolj zanimivih tem. No? Se strinjam. To je, in nenehno se odkrivajo nove informacije in vsaka nova informacija samo potrdi pomembnost. Ne? Ampak pol se spet vrnemo na prehrano. Ne? Jaz ko spravim, ko boste imeli krožnik pred sabo, poglejte, a hranite zdravje ali hranite bolezen, ne morete obojka. Ne gre. Pač, ker hrana, ki hrani zdravje, ne bo hranila bolezni. Ne? In vedno se potem vračamo na rastlinsko prehrano, zato ki je bogata z vlakninami, z vitamini, z minerali, povej kaj več o temu, koliko si se soočala v bistvu s tem, da obroki niso dovolj polnovredni, kaj so sploh polnovredni obroki, a lahko mi z rastlinsko prehrano imamo polnovreden obrok, da dobimo vse, a moramo biti zelo izobraženi, da znamo to skombinirati, a moramo razmišljati, kaj gre skupi, kaj ne. Zdaj tako, jaz bi tle razdelila dva pojma, vsaj jaz tako gledam na to, polnovredno je za mene nasprotje od procesiranega. Jaz na ta način to besedo uporabljam. Uravnoteženo je pa to, da so pač vsa makrohranila v nekem dobrem razmerju. In za mene je stvar zelo enostavna. Če se jaz fokusiram na polnovredno, torej na neprocesirano hrano, bo težko neuravnotežena. Zato ker če ti vzameš celo živilo, vsaka stvar, vsaka rastlinska hrana ima oglikove hidrate, ima beljakovine, ima maščobe. Pač, mislim, da narava ni predvidla, da bi mi rabili ne vem kakve knjige brati, da bomo znali pravilno sestaviti svoje obroke, ne? Ampak pač mi smo se razvili iz stvari, ki so v naravi. A ne? In če tako, če jemo polnovredna živila, torej da ne vem, od pšenice ali pa od nekega žita ne vzamemo samo škrobnat del, ampak vzamemo vse. A ne? Stročnice spet vsebujejo in oglikove hidrate in beljakovine in maščobe, oreščki in itd. Zdaj fajn je, da imaš neko približno sliko, kaj recimo je fajn, da je na krožniku, ne? Ampak če je polnovredno, boš težko falil. En tak primer, ki ga jaz rada dam, ki sicer ni na svet za uravnoteženo pestro prehrano, ampak samo kot zanimiv primer. Če bi človek cel dan jedel samo krompir, recimo, da hoče 2000 kalorij iz krompirja pojesti, mora pojesti kar ene par kil krompirja. Ne vem zdaj iz glave točno koliko, ampak zanimivo je, da če ti pogledaš makrohranila, dobiš dovolj beljakovin. Pa bi nekdo rekel, od kje? Kako? Ne? Pa dodaten zanimiv aspekt je, če ti krompirja ne boš olupil, boš dobil tudi dovolj mineralov, recimo železo, fulenih stvari je v samem olupku noter. A ne? In ko je hrana neprocesirana, torej, ko ne vzamemo samo enega koščka, je velika verjetnost, da bo tudi uravnotežena. Fajn je vedeti nekak, kaj ne bi nek krožnik vseboval, ne? Recimo, če deva poveva... povedati, kaj? Jaz gledam na to, da v bistvu v vsak obrok vključim eno od komponent teh velikih skupin živil.
Eno so žita oziroma gomolnice oziroma škrobnata živila kot vir energije, drugo so stročnice kot glaven vir beljakovin, tretje so oreščki in semena kot vir maščob in pa seveda zelenjava kot vir vlaknin in mikrohranil predvsem. A ne? In to se mi zdi tako, če ima krožnik vse te štiri komponente, bo to več ali manj to. Moramo pa seveda tudi upoštevati, recimo, oreščki in semena so ena taka past, se mi zdi, ker so enostavno dostopni v tej naši obliki, ki jo dobimo v vrečki, a ne? Uh-huh. Že olupljeno, uh-huh. pripravljeno. Ne? Ti, če si predstavljaš v naravi, če bi najdel ti tam ene orehe, bi jih mogel kar matrati z enim kamnom, da bi to odprl pa pojedel. Ne? Tako da pri takšnih stvareh se kdaj nam zgodi, da lahko pretiravamo. Za količino, ne? Tako, uh-huh. ja, ker pač je enostavno dostopno, ne? Uh-huh. Ampak spet dobili bomo zelo veliko ven iz tega. Ne? Tako da ja, pri procesirani hrani pa nikoli ne veš, ne? Ker ne vidiš v bistvu, iz česa sploh je. In takrat se pa enostavno zgodi, da nimaš uravnoteženega obroka. Kaj bi rekla, da je nek popoln, dober uravnotežen zajtrk? Ja, glede zajtrka je pa tako. Eni imajo radi sladke zajtrke, eni imajo radi slane. Deva za slanga, naprimer, ki se mi zdi, da ga je težji skombinirati, kot kar za ja? Sladkega. Tako občutek imam. Kaj, a res? Ponav, ja, ker zdaj za sladkega imajo zelo radi kakšne kašice, sadjem, mogoče kaj semen noter, a ne? Pri slanih, pa tako, kot se pogovarjam s strankami, pravijo, kaj ne slanga jem, a ne? Ja, jaz v bistvu sem kamp slan zajtrk, oziroma večino časa. Menjam, kdaj mi paše sladek, mm-hmm. ampak večino časa slan. Tako da, če ti naštejem ene par mojih najljubših, je recimo trenutno je humus, mm-hmm. humus skor na žlico, velike količine humusa za zelenjavo, v bistvu mm-hmm. tako si narežem na palčke korenček, kumaro, pa kruh. Mm-hmm. In v bistvu zajemam humus s temi palčkami. In v bistvu pač humus je tle beljakovinski del uh-huh. iz čičerike in tudi maščobe ima iz tahinija, torej sezama, uh-huh. Velik zelenjave, pa nek škrobnat del, ki je v mojem primeru kruh. Uh-huh. A pa recimo, ne vem, umešan tofu je tudi en mojih najljubših zajtrkov, ali pa pač kakšen namaz. Avokado mogoče. Avokado na toastu uh-huh. s tofujem. Spet, En primer, ki sem včasih recimo jedla samo kruh pa avokado, pa sem bila zelo hitro lačna. Pa sem ugotovila, če dodam še par rezin tofuja, sem si ta dve uri dlje. Uh-huh. En tak mali a ne, korak. In to mi všeč pri tvoji kuharci. A ne. Zato, ko so obroki enostavni, jaz rada skuham sicer, ampak ne maram pa kuhati, če je komplicirano, če je predolg časa, a ne, če, to, če so eksotične sestavine, pa če jih je ful. Ne, mene to pol malo mine, a ne? Ja, jaz izhajam iz tega, mislim res, meni je ful pomembno, da je enostavno, pa izhajam iz tega, da ne rabiš velik, da je obrok uravnotežen. Pač, če imaš en vir beljakovin, zakaj bi rabil dva ali pa tri ali pa ne vem kaj, pa izhajam iz tega, da je praktično, pa da so hranilne vrednosti ok, ne pa iz tega, da lepo zgleda, recimo, ker tle se mi zdi, da se najbolj pogosto zapletejo obroki. Da bojo lepo zgleda. Ne? Sej fajn, da hrana lepo zgleda, ampak ni pa to edino bistvo, uh-huh. ker to se mi zdi, da je na Instagramu sploh, pa na teh družabnih omrežjih je to glavno, kako nekaj zgleda na konc. Uh-huh. Ne? Jaz mislim, da je pomembna stvar poudarek drugjeno. Uh-huh. Tako da je enostavno, uravnoteženo, pa sustainable, no? V smislu, da to človek lahko vsakodnevno dela. Ne? Ker... To je tist, kar je na koncu pomembno, ne? Svojo kuharco si izdala, še ko nisi imela niti svoje kuhne. Ampak ja. si kljub temu izdala kuharco, ki je bila zelo uspešna. Ja. To je v bistvu, mislim, takrat, ker sem s tem svojim prvim startupom zaključila, jaz nisem imela nobenih prihodkov, oziroma sem si naredila kar dobre stroške z vsem tem pač biznisom. In sem živela v enem starem stanovanju, kjer v bistvu smo bili trije, da so bili stroški nižji. In to je bilo staro, res staro stanovanje, drugač top lokacija in vse, ampak pač kuhna je bila pa
žalostna. Ne za nekoga, ki bo izdal kuharco. Ne? Niti slučajno. Niti slučajno. Imeli smo v bistvu takole, nekaj takega, 40 cm delovne površine, pulta. Pa je bil štedilnik, pa korito, to je to. Hladilnik smo si delili takole na pol. Jaz pač dejansko, ne vem, nisem imela kam dajati niti svojih stvari, ker če jaz več zelenjave in teh stvari, to kar veliko prostora za zame. Ne? Plus kuhna je bila obrnjena na sever in je bila taka zelo temačna, zelo malo svetlobe je bilo noter, tako da jaz karkoli sem želela pofotkati, sem mogla prijeti in nest v svojo spalnico in tam pred oknom pač fotkati. V taki zelo, zelo bogi svetlobi še vedno. Tako da ja, ni mi bilo to glih naklonjeno oziroma enostavno, ker recimo za svojo prvo kuharco noter je 50 receptov in jaz sem za vsak recept pofotkala vse sestavine, zato da ljudje vidijo, kako sploh zgledajo, če je mogoče kaj novega za njih. Ne? Seveda pač končno jed, kako zgleda. In vsak korak. V knjigi je več kot 300 fotografij. In da sem jaz vsako to stvar pofotkala, sem vsako stvar mogla nest. In vmes politi. Nekaj kilometrov je bilo na koncu. Joj, sploh nočem računati, ker je bilo zihar, ja. Tako da pač je bila res ta volja, želja. Želja. Močna, močna. Če zdaj pomislim, ne vem, če bi se mi dalo. Joj, to pa vedno, ko se nazaj obrnaš. Jaz to zdaj pravim, če bi mi zdaj rekel, en pet začetka, ne vem, če bi, ne vem, če bi. Rekla bi, no, bom jaz kaj druzga. Ampak po drugi strani pa jaz mislim, da bi pol spet zbrali spet neko novo pot na česa, ne? Verjetno res. Ampak ta kuharca je bila tudi na nek drug način zanimiva, ne? Ne samo, da vsebuje polnovredne rastlinske obroke, ampak ni izdana kot knjiga. Tako, v bistvu je izdana kot zbirka receptov na karticah. Moj namen je bil res, da ljudje kuhajo. Jaz si nisem želela, da kupijo pač knjigo in jo malo prelistajo in je to to. Zato je bilo v bistvu koncept je tak, da je vsak recept svoja kartica, da ti lahko, pa zraven dobiš še leseno stojalo, da lahko postaviš ta recept na svoj pult, pa tudi, če imaš sam 40 cm, je dovolj placa in res kuhaš ta obrok. Tako da ja, v bistvu je bila nišna in posebna na dveh frontah. Ne? Najprej to, da je bila rastlinska in tudi to, da je bila v posebni obliki. Zato se mi zdi, da je bil to en tak popoln vihar, sploh takrat v času, ko je epidemija se začela, ne? Pa so ljudje več kuhali doma. To je bila nekak pozitivna stran tega. Ne? Te tri stvari so se takrat ujele, da je ta kuharca postala hit v bistvu, kljub temu, da nihče ni vedel za mene, kdo sem jaz sploh. In to hit rastlinska kuharca. Ja. Tako da tvoja kuharca je tudi edina kuharca, ki sem jo jaz kupila. Ja. Ne kupujem kuharc. In se pravi, postala je hit kuharca, ki vsebuje samo recepte rastlinskega. Ja. Iz rastlinskih virov, ne? Ja. Se pravi, ni toliko rastlinojedih oziroma ne. Veganov, vegetarijancov v Sloveniji. Se pravi, ne. So to kuharco razgrabili tudi ljudje, ki jejo pač vse. Ja, večinoma. Večinoma. Jaz sem dejansko, kasneje sem naredila raziskavo in pač sem poslala anketo vsem veliko ljudem, ki so kupili kuharco in se je izkazalo, da je vegano oziroma ljudi, ki se rastlinsko prehranjujejo, ma mogoče 20%, 10%. Samo, ne? Ja. Zdaj se ne spomnim več točno številka, ampak presenetljivo nizko. Nizko, ne? A je skrivnost, ali se lahko pove, v koliko izvodih je bila? Prva kuharca 3700, mislim, da je bila. Ampak so bili ponatisi, a ne? Ja, seveda, pač jaz na začetku, jaz sem mislila, da če jih bom 200 prodala, bo to super. Da, super, ja. Ampak ja, pa je šlo 1000, pa 1000, pa še 500, pa še 700, tako smo po delih tiskali. Ker pač slaba stran tega, da je to tako posebna oblika, je tudi to, da ta ena knjiga ima v bistvu skoraj eno kilo. Ker je v škatli, a ne? Tako. In potem jemlješ ven kartice. Ja, v bistvu pač tri komponente so. Škatla, kartice in stojalo. In ti lahko recimo te škatle naročiš samo po 1000. Dejansko jih ne moreš niti manj kupiti, ker to je taka proizvodnja, ne? V bistvu tak proces, da more cela tovarna delati te škatle, ne? In se jim ne splača za manjše številke. In ker ti dobiš vse to, to je ena tona materijala.
Ne? In to že moraš nekam dati. In tudi, ker ne veš, ali boš ti to prodal, to je zelo velika investicija v bistvu tudi. Ne? In ja, seveda greš počas, ne veš kako bo. Ne? Tako da mene je zelo presenetalo. Sam zdaj je čakalna vrsta za to kuharco, a je res? Res je. Vsi si jo želimo, da bi se še natisnila. Ja, v bistvu sploh ne vem, kaj ne naredim, ker nisem pričakvala. Ker je spet je nek ta strah, ker vem, da če jih naredim, jih moram spet 1000. In je tako, ja, sladko grenko v bistvu. Ampak ja, vem, da je to nekaj tak dobrega, da v taki ali drugačni obliki bo moglo obstajati. Nekako. Potem si pa izdala še eno kuharco. Tako, to pa zdaj v bistvu pol leta nazaj, konc leta 2023. Sem pa v bistvu iz tega, kar sem dobivala feedback nazaj, sem se odločila narediti še boljšo kuharico in v smislu uporabnosti samega fizičnega izdelka, to, da so recimo kartice vode odbojne, da jih ne moreš več umazati, da jih lahko zmočiš pa obrišeš, tega, da jih ni treba obračati, da so vse sestavine navedene na obeh straneh kartice in tudi teh obrokov, ki so jih v bistvu ljudje iskali zajtrki, lažji obroki za večerje, ker v bistvu ta prva kuharca se je fokusirala na največji obrok v dnevu, torej kosilo, oziroma kar je pač pri človeku največji obrok v dnevu, tako da so ljudje iskali tudi lažje obroke, pa predvsem zajtrke in sem to vse vključila, plus povezala sem se še z prehransko strokovnjakinjo, da je odgovorila na najbolj pogosta pereča vprašanja o prehrani, ker tako, kot sem že rekla, jaz ful rada pač govorimo o stvarih, o katerih jaz veliko vem, ostalo pa pustim drugim, ker pač čutim odgovornost, da če bo to 1000 ljudi bralo, da morajo biti to neke preverjene informacije. Ja, se strinjam. Kaj pa bi rekla nekomu, ki mogoče posluša ta podcast, pa bo rekel zdaj ali pa rekla zdaj, ne, le, jaz rastlinsko prehranjevala ne bom, ne, to ne, to je preveč, ampak mogoče pa bi zamenjala kakšen obrok. Kako v bistvu najlažje nekdo začne neke male korake, ki lahko rečeva bolj zdravemu načinu prehranjevanja, da vsaj en obrok zamenja. To naredi veliko razbremenitev in na okolje, na živinorejo in kar je najpomembnejše seveda za vsazga na njegovo zdravje. To je v bistvu tudi cilj te nove kuharice, zato sem jo poimenovala Rastline so fine za zajtrk, kosilo ali večerjo, ker ciljam na to, da bojo uporabniki vsaj en obrok v dnevu, zajtrk, kosilo ali večerjo, imeli rastlinsko. In glih to, pač en obrok se meni ne zdi taka znanost zamenjati, sploh če imaš ti neke dobre preverjene recepte, ker en problem, ki ga vidim, je to, da človeka odvrnejo recepti, ki imajo sestavine, ki jih on nima. Ne? To je nekaj, kar je težko narediti v prvi korak, pa iti iskati nekaj, kar nisi še nikoli kupil. Iti v on čuden oddelek v trgovini, tiste police, kjer nikamor ne greš. Pa še tako, piše tako alternativna prehrana. Ja. O, kaj pa je to? To nisem vedela, da sploh obstaja v moji trgovini. Ne? Tako da eno je to. Drugo je pa to, da ljudje kdaj se malo preveč optimistično, entuzijastično lotijo teh stvari in kar probajo sami neki rastlinskega narediti, ne? Tle je veliko pasti. Ne? Mislim, lahko ti uspe, nič ne bom rekla. Ne? Ampak večkrat se pa zgodi, da to niso potem uravnoteženi obroki, oziroma da ne vem, mogoče tudi okusi ne štimajo, ker ljudje radi, ne vem, če imamo nekaj radi, se mi zdi najslabša stvar, ki jo lahko narediš, je da tisto jed, ki jo imaš ti rad, probaš narediti rastlinsko, ker boš razočaran. Pač ti si tok navajen na to, kar ti rad ješ, da žal, če ne bo točno tako, kaj ti to narediš, ne, ti ne bo všeč. In potem hitro zgubijo to navdušenje. Dajo se vse jedi narediti rastlinsko. Sploh ne rečem, da to ni res, ampak rabi pa tudi človek čas, da se nauči sprejemati nove okuse. In da se tudi nauči uporabljati nove sestavine. Tako da moj nasvet bi bil s preverjenimi recepti, pa en obrok na dan oziroma na teden. Že to je lahko začetek. In potem, ko vidiš, da ti je to dober, pač te nič ne ustavlja, da to delaš še bolj pogosto.
Ti, ko si šla na rastlinsko prehrano zaradi bolezni, to si bila že v remisiji, ko si začela, ali si bila v bistvu v akutnem stanju koronove bolezni, ko si začela z rastlinsko prehrano in koliko časa je tvoja tranzicija trajala? Zdaj tako, jaz sem takrat v bistvu zelo hitro naredila ta prehod. Takrat sem se predvsem fokusirala na sadje, pa na take bolj ro varianta obroke, take lahko prebavljive sadje, recimo se dosti hitro prebav. In verjetno sem tudi jaz v začetku malo premalo kalorij pojedla in sem tudi jaz občutila to, ker se nisem mogla nasititi, pa ker sem bila skos lačna, pa zebel me je, to so take posledice tega, ker ne poješ dovolj hrane, ne. Tako da sem pa malo nazaj začela mastne stvari vključevati, razne sire pa jogurte živalskega izvora. In pa sem spet ugotovila, aha, ne, pač to je bil proces. To je bil proces. Pa sem zamenjala te izdelke z veganskimi siri nadomestili in pa sem ugotovila, da nisem nič naredila, da je še zmer isto. Tako da ja, pri meni je to trajalo res dolg časa. Ampak jaz mislim, da glih za to delamo to, da pri drugih ljudeh ne rabi to tako dolgo trajati, da najdejo ta nek optimalen način. Se mi zdi, da tako najtežje na koncu je črtati mlečne izdelke. A ne? Velikrat slišem, se ok, meso bi še, ali pa zmanjšala bi lahko meso, sam ta sir, ne, sam ta jogurt, sam ta... Se mi zdi tudi, da to nekako težko ta okus dobiš druge, ne? In tudi dobesedno nas lahko zasvojijo te izdelke, a ne? In pri mlečnih izdelkih gre v bistvu za neko stopnjo zasvojenosti. Ja, v bistvu... Zdaj je to nekaj, kar nisem jaz preverila, ampak bom vseeno omenila, ker se mi zdi logično, da je v bistvu kravje mleko narejeno tako, da teliček ne bo šel stran od mame. Torej je na nek način zasvojljivo, a ne? Ker se tako pač narava pobriga, da mladiči ostanejo blizu. In je res to ena ful taka zasvojljiva stvar, ker res težko najdeš druge te okuse, ne? Pa tako, ker sva že prej govorile, tudi ti, ki si navajen nekega okusa tako močno, boš se ga res težko odvadil, ne? In to je nekaj čist normalnega. Čist normalnega. In potem počas, jaz se spomnim, ker sem prvič hotla narediti svojo rastlinsko verzijo sira, jaz mislim, da se bom zjokala. Če moram jaz to jesti do konca življenja, groza. Ampak spet, ker sem nekaj po svoje tam nekaj nepreverjenega eksperimentirala, niti nisem imela vseh sestavin in sem bila pač razočarana. Ampak potem kasneje sem pa jaz ugotovila, da jaz lahko tudi te okuse poustvarim, če hočem. Da pač so tudi načini, da te okuse narediš in tudi navadiš se, recimo ljudje, ki probajo sojno mleko ali pa sojen jogurt, jim je to ogabno. Tudi meni je bilo. Jaz to verjamem. Tudi meni je bilo. Jaz sem tako bila, pač raj ne bom nič kot tole. Ne, kak, in potem sem hodila po trgovini malo jezna, ne? In sem se bila tako, a to kdo proba? To kdo proba, to preden da v tetrapak pa na police. Ne? Ja, če to kdo proba, ve, da je za nič. Ne? Čeprav, se pravi, moji začetki, ker ni bilo še ni česar, ne? In še potem tist sojn, kar je prišlo ven, to je bilo toliko za nič. Ja, to je bilo res. Ja. Jaz se spomnim, da sem enkrat izjavila, da bi meni nekdo mogel plačati, da jaz jem tahini, ker to je tako obupna stvar. Sem pač nisem vedela, da to ni nekaj, kar si na kruh namažeš, ne? Tako da lahko ima vlogo, kako nekaj pripraviš. Ne? Ampak ja, tudi recimo, ker sva glih omenila sojno mleko. Ne? Sojno mleko je po hranilni sestavi zelo podobno kravjem, v smislu deleža beljakovin, pa imaš čop. Ima pa eno pomembno razliko. Nima sladkorja. Kravje mleko je zelo sladko in zato je ljudem všeč. Tudi človeško materinsko mleko je zelo sladko. Mi smo vajeni na ta okus, to je nam neko okus, ki nam neko lagodje, udobje vzburja ta čustva. In recimo, če ti vzameš sojno mleko, pa mu dodaš tiste 4 grame sladkorja, ali koliko ima že kravje, 5, ugotoviš, da ni tako več za nič. Ja. In pa vidiš, kje je ta razlika. Kje je ta, kaj dela v bistvu okus, ne? Ja. Pa še nečesa nima sojno mleko, kar kravje ima, ne? To so hormoni. Ja.
A ne, in pol meni si rečejo, ne, so jaz to kupujem samo tako, preverjeno pa tako, ampak že po naravi je pač mleko hormonsko živilo. Ne? Se tudi mama, ko doji, je v tem mleku noter vse od hormonov, imunskega sistema in tako naprej, bakterij. In isto je pač v živalskem mleku, se je to naraven produkt in vsebuje to. Ne? Kot mi to želeli ali ne, ne? Ja, pač vsa hrana živalskega izvora je paket. Ti ne moreš vzeti sam enih delov, a ne? Recimo tudi holesterol, hemsko železo, take stvari, hormoni. To pač pride kot paket. Ne moreš oduzeti, ne moreš zbirati, kaj boš ti pojedel, oziroma da bo to sam tist, kar je dobrega. Tako da, ja. Zdaj, ne vem, koliko ste kaj govorili o temu, mogoče, če ste... hemsko in nehemsko železo, ne, da poveva, hemsko železo je železo, ki izvira iz virov živalskih, a ne. Nehemsko železo je, ima svoj vir v rastlinski prehrani. Še vedno velja prepričanje, ne, da v rastlinski prehrani ne moramo dobiti dovolj železa in da se nehemsko železo slabše absorbira kot hemsko železo. Ste kaj govorili na to temo mogoče in če ste... Jaz sem v bistvu sama sem to raziskovala, zato ker sem imela nekoč težave z železom, ampak sem... Glih, nedavno sem šla preveriti svoje vrednosti železa in presenečeno ugotovila, da so tip-top. Tako da očitno rastlinski viri železa tudi delujejo. Tudi, ja. Jaz sem potem brala tudi neko študijo, kjer v bistvu so merili kjer v bistvu nehemsko železo ima nek mehanizem absorpcije, kjer se ne absorbira v neomejeni količini. A ne? In zdaj, če oseba, ki je bila del te študije, imela dovolj visoke vrednosti železa, pač se nehemsko železo ni v taki meri absorbirala, ne? Ker ni potrebe. A ne? Tako da tukaj tudi v študijah je zelo velik neke mahinacije, nekih prirejanja. Zdaj, vem, da si napisala, da rada bereš študije, jaz tudi, ampak dejansko je pri študijah tako, a ne? Treba je vedeti, kdo je naročnik, pa kaj hoče dokazati. Ker na koncu se skoraj vse da dokazati, kako kot želiš, a ne? In teh neodvisnih peer-review študij je zelo malo. Mislim, to je taka... tema. Oziroma zelo malo, pardon. Ne zelo malo, ampak v poplavi vseh študij. Ja, ne? težko je v bistvu razločiti. Mislim, če čist tako poveva plastično, če nekdo hoče nekaj dokazati, lahko to naredi. Ponavadi so naročniki raziskav tisti, ki bo nekaj imelo od tega, če je raziskava nekaj pokažena. Ne? Redko kdo dela raziskave, ker tako, ki jih nekaj zanima, ne? Ker ni denarja, kdo bo dal denar za to, ne? In pa je tle še ena druga stvar, ker v bistvu sem prebrala eno knjigo z naslovom Celota, kjer sem ugotovila, kako težko ti v bistvu testiraš eno snov, ti daš eno snov v en stroj, kjer je noter milijone procesov in drugih snovi, in ne moreš ti reči, da... Ta stroj je naše telo, ne? Tako, ja. Ne moreš ti zdaj... A veš, izolirati te stvari in reči, lej, to daš not in dobiš to. In različni smo si, ne? In različni smo si. Tvoj stroj, tvoje telo ni isti kot moj, ne? Ne, pa tudi kaj zraven, a veš, tudi vsi drugi dejavniki. To je tako težko preiskovati, to je noro težko. Recimo, en tak banalen primer je C-vitamin. Ne? Če ti vzameš prehransko dopolnilo, ki ima lahko, ne vem, 1000% vsebnosti dnevne C-vitamina, ni nujno, da boš dobil isto od njega, kakor če, ne vem, poješ kos sadeža, ki ima pa zraven še druge snovi, ki pomagajo, da se ta absorbira. A ne? Tako da to je ful kompleksna tema. Ja, zelo kompleksna. Tudi pri prehranskih dopolnilih jaz se ukvarjam z njimi, pa poznam močno ozadje. Zdaj imamo tudi mehanizme, da v bistvu dodajamo določene, ampak seveda hrana je hrana. Hrana mora biti še vedno osnova. A ne? Brez hrane ni nič. Jaz ko spravim, pač na prehranskih dopolnilih ne moreš živeti. To so dopolnila, ki jih potrebuješ, če jih potrebuješ in tako naprej. Ampak v nekje v hrani, v sadežih, v pač primarnih živilih je pa nekako vse, kakor si rekla, v celoti. Ne? Vse imamo, ki pomaga pri absorpciji in tako. Tako da, zanima me še mogoče, če se samo še dotaknem kronove bolezni za vse tiste, ki bodo to spremljali. Ne? Zdaj, nekdo, ki je v nekaj akutnem stanju kronove bolezni, pa če se kar zasuje z rastlinskimi živili, lahko ne bo v tem trenutku to za njega ali za njo najboljša izbira. Ja, to je tako zelo težko dati vsem nek nasvet. Tako, ki si že omenila, vsak ima drugačno stanje trenutno v telesu, ne? In ne moreš vedeti, ne moreš dati ene stvari, ki bo delovala za vse. Tako da ja,
težko je dati nek splošen nasvet. Zelo verjetno tudi, če bojo čez noč popolnoma spremenili prehrano, bo to mučno, bo to težko. A ne? Tako da jaz bi rekla počas pa vztrajno, pač bi, če bi jaz se še enkrat lotila tega, bi šla verjetno malo bolj postopno, pa malo bolj preverjeno in izobraženo. Kako bi šla? Recimo, če nas zdaj nekdo posluša, pa reče, ok, dobro, mogoče je smisel to, kar sem zdaj slišala. Imam težave, pa želim nekaj narediti, ker mi zdravila ne pomagajo ali pa ne pomagajo dovolj dobro. Nihče mi več drug ne zna pomagati. Kaj bi lahko bili eni od korakov, ki bi jih priporočala na počasi? Zdaj bo to ful grozno slišala, ampak moja knjiga, ne? Ukrca, ja. Ja, mislim tako, pač neki preverjeni recepti, no. Jaz bi začela tako, zdaj, če ta oseba recimo ni jedla stročnic do zdaj, je zelo verjetno, da jih bojo napihovale, da bojo imeli kakšne prebavne motnje. To je vse čist normalno. In zato je pač s temi stvarmi treba začeti počas postopoma in ustrajati, da se glih ta mikrobiom spremeni, ki sva že to govorila o njem danes. Ne? Tako da verjetno, če bi oseba začela z enim obrokom na dan, pa recimo, da bi gledala, da so ostali obroki čim manj procesirani, bi že to, po mojem, naredil veliko spremembo. Na tej točki moram pa še omeniti še en ful pomemben faktor, to je stres. Poskrbeti za to, da se znamo soočati s stresom. Zdaj, tle v bistvu z roko v roki mislim, da gre gibanje, sploh v naravi. Jaz to v bistvu povezujem, jaz gledam, da vsak dan ni važno, koliko imam poln urnik, da si vzamem čas saj za sprehod, ker to je tist, ki lahko svoje možgane malo zamotiš oziroma malo spucaš, malo prevetriš, kakšne tehnike sproščanja, recimo čuječnost, meditacija, to vse ful pomaga, ker jaz mislim, da je pri teh boleznih črevesja, da je skor pol-pol prehrana, stres, da sta oba ful pomembna. Pač smo v obdobju življenja, ki je en bolj, en manj, ampak oboje, no, tako bi rekla, rastlinska prehrana, postopoma in pa stres, menedžiranje stresa in pa gibanje. Se strinjam, ja. In tudi v bistvu ljudje ne vejo, da največji procent serotonina, ne, nevrotransmitorja, ki ga poznamo kot hormon sreče, nastaja v črevesju. Ne. Zdaj, nekje med 70-80% serotonina nastane v črevesju. Ne. Torej, naše črevesje je res pomembno. Tudi določene mentalne težave, zdaj znanstveniki ugotavljajo, da lahko začnejo naslavljati z reševanjem teh težav v črevesju. Ne, ne v možganih, kot smo mislili, ali pa na nekem hormonskem sistemu, ali pa nevrološkem, tako, ampak se nevrološko je pač črevesje tudi en pomemben, ne, center v našem telesu. Tako da pač s hrano, ki jo jemo, dejansko ne vplivamo samo na to, kako zgledamo, ampak tudi in predvsem, kako se počutimo, kako razmišljamo, kakšne želje imamo. In to je kar tako mogoče nek wow efekt za večino ljudi, ne? Ker sploh ne pove razmišljaš o tem, da je pač res je tisto ta glavno, ki ima vlogo. Ne? In seveda s tem, kaj jemo, to hranimo. Ja, in to je tudi tisto, se mi zdi, kar ti da potem motivacijo na daljši rok. Ne? Mislim, na začetku moraš nekaj časa ustrajati, da boš videl neke prve spremembe. Ne? Zdaj, za ene ljudi je to, da ne vem, bo je mogoče se znebil kakšnega odvečnega kilograma. Men je dejansko moje počutje noro pomembno. In tudi se mi zdi, da zdaj ne vem, itak je full faktorjev. Eno je to, da odraščaš, drugo je to, da ne vem, se naučiš nove stvari. Ampak da si lahko priseben, prisoten, da nisi anksiozen. Jaz mislim, da ful teh stvari iz hrane izvira, oziroma, da je ful pomemben faktor. No? Pa to, koliko imaš ti energije čez dan. Konc koncev tudi, kako se počutiš, kako sebe vidiš. Ful je enih takih bonusov, ki jih dobiš, ki jih mogoče ne bi pričakoval, da so toliko povezani s hrano. Nekdo, ki me ogleda zdaj, In si misel, ne vem več, kaj je prav in kaj ni prav. Ne? Danes je paradižnik, ok, jutrni. Danes rabimo več beljakovin, jutri poslušamo, da presežek beljakovin je
To jaz skozi govorim, presežek beljakovin je še večji problem, kot zdaj pomankanje, ker se to govori o tem in tem, o tem se tudi ti pisala, ne, lahko tudi kaj rečeva. Rabimo ogljikove hidrate, preveč imamo ogljikovih hidratov, moramo pripraviti telo, da v bistvu dobiva gorivo iz maščob, ne sme dobivati, mora dobivati, ne. Kaj je zdaj res? Ne? To je tok na svetu, videla sem en dober ril na temo, ko je pač en moški hotel dati pač, ne vem, si paradižnik, pa je poslušal neki, ki rečejo, ne, to ni do... Ne. V glavnem na koncu je spil gozarc vode, pa še to so pol rekli, da tudi voda ni več okej. Okay, in kaj je zdaj? To je zdaj tako, v bistvu živimo v svetu, ko imamo tok informacij, da smo živimo v prenasičenosti informacij. In kaj bi zdaj nekdo gleda, pa si mislil, no zdaj pa še one dve začneta, pa rastlinska hrana, pa vlaknine, a ne, kaj do zdaj v vlakninah niso poslušali. Saj, to ni tako popularno. Ne, to ni tako popularno, a ne, kaj to imamo v rastlinah, a ne. To je preveč enostavno, pa ni toliko denarja, no, to veš. Res je, ampak kaj bi tako osebi rekla, ki zdaj posluša in si mislil, zdaj pa še to. Res v težki dobi živimo. Res, v bistvu višek informacij nam lahko dela škodo dejansko, ne, ampak tako, kot sem že prej omenila, pač wow, koliko časa človek že obstaja, pa ni imel teh informacij, pa ni imel visokoproteinskih ploščic, čokoladic in jogurtov in ne vem kaj, pa ni imel nekih diet, mislim, po eni strani se mi zdi, da ful preveč kompliciramo, no? Da so stvari bolj enostavne, ne? Ampak glih to, ne? Pač v enostavnosti ni toliko zaslužka. In seveda pač kapitalistična družba normalno je, da se ustvarjajo neki trendi, umetno v bistvu, ne? Zato, da iz tega nastanejo neki produkti, neke priložnosti za zaslužek, ne? Tako da jaz, moj nasvet bi bil to, da človek svojo kmečko pamet uporabi in pač samo informacije, ki jih dobiva, daje čez svoj filter, da tako razmisli o stvareh, da mogoče ne verjame takoj vse, kar sliši, ampak mogoče sam kaj preveri, premisli, a ne? Ker meni se zdi, da konc koncev, če ti tako pogledaš malo iz distance vse to, kar se zdaj dogaja, ne? Pa tako, če premisliš res, koliko časa človek obstaja, pa kako v bistvu to, kar smo na začetku omenile, ne? To, kar je za nas zdaj normalno, kak mejhen procent časa je to normalno, a ne? Že to, a pa ne vem, če pogledamo, kako so jedli naši stari starši, ali pa mogoče njihovi starši, ki so tudi dost pomankanja imeli, ful redko jedali meso, mlečne izdelke, pridelali svojo zelenjavo, mogoče složitarice in te stvari. Ne vem, meni se zdi tako logično, tako bom rekla, da če se nekdo malo poglobi pa malo razmisli o stvarih, da bo hiter videl, da ni treba vsakmu trendu zaupati in skočiti. Jaz sem dostkrat rekla tako na predavanjih, ko sem tudi prišla s takimi informacijami, a ne, ko sem videla pol ljudi, tako, ko so sedeli, pa so gledali, da je to nekaj zdaj noga in to. In jaz sem vedno rekla, ne mi verjeti. Jaz vas pozivam, da mi ne verjamete. Ok, ne mi verjeti to, kar sem rekla. Rečte si, ma nima pojma, kaj govori, da jaz vidim, kaj je na temu, da dokažem, da ni res, pa se slišimo čez 2-3 mesece. A ne, dajte pač super. Sami probati, ne mi verjeta, ne. Jaz nisem tukaj za to, da vas prepričam, da je to res. Meni je, to se bo zdaj mogoče grdo slišal, ne mislim tako, ampak meni vse na mi verjamaš, ne. Jaz sem prišla, dala informacijo, na tebi je, da jo ti ali sprejmeš, ali ne, ampak v življenju pravim ne verjet. Bod skeptičen, probi, a ne. In to se mi zdi, da odličen na svet. Ja. Res, ker tudi, če bi rekla, jaz zdaj pa meni, verjemte, ne, bi bila dvolična. Ja. Pa, če pa na eni strani pravim, ne verjeti vsem, kar slište, ne, po drugi strani, verjemte meni, ne, ne gre tako, ne. Ja. Tako da ja, ful dober na svet, dvomte, preverjete, učite se, pa na konc koncev pač sprobite na svojem. Ker v bistvu, če nekaj ne probamo, a ne, niti ne moramo vedeti. A ne? Ja. Ne moramo vedeti in na koncu lastne izkušnje največ šteje. Pa jaz vedno pravim, da vsak mora imeti svoj dovolj močen zakaj. Ne? Če boš ti pač probil neko rastlinsko prehranjevanje samo zato, ker si nekje slišal, da je to ok, ampak ne boš v bistvu nič več od tega dol v to, vemo, da pač mogoče ne bo trajal niti 14 dni. Ja. Ker pač nimaš motivacije za to. Nimaš dovolj močnega zakaja, dovolj močnega razloga, da si to probil, ne? Jaz sem zdaj tle en tak ful zanimiv moment, ker mi je tako zanimivo, ker se nisva do zdaj poznali in
ker izhajava pač čist vsaka iz nekak svojega konca in da so prišli do tako podobnih ugotovitev in zdaj zaključkov. Zdaj sem ti rekla, da smo si podobne, ker sem brala. Zdaj verjamem. Ja. Ampak ja, ful zanimivo, res. Ja, zato ker, a veš, jaz sem v svojem življenju šla čez, bila sem tudi članica Društva za zaščito živali Ljubljana, stala sem pred cirkusi, pa jaz sem pač vse to, probala sem aktivizem, probala sem ljudi prepričati, probala sem z znanjem, z zdravjem, z etičnimi razlogi, delala stojnice proti testiranjem živalih, vse sem to delala, ne? Ampak sem na koncu pač ugotovila samo eno. Porabila sem ogromno energije in bila utrujena, in šli so mi tist trenutek na živce ljudje, ker niso hoteli slišati. Jaz nisem razumela, da oni niso na frekvenci, da bodo slišali moje informacije, da niso še tam, mogoče nikoli ne bodo bili in je tudi to ok, ne? Pač smo vsi prišli po neke svoje izkušnje. In potem sem ugotovila, da edino, kar jaz lahko naredim, je, da živim to svoje. A ne? In ljudje to vidijo in pridejo sami in vprašajo. Zato pravim vedno zdaj, jaz povem informacijo, če nekdo pač se ne strinja s tem, se strinjam z njim, da se ne strinja in to je to. A ne? In zato pravim vedno, dvomte, probite in to pripričevanje pač res ne prinese nekega rezultata. No. Res super na svet in ne bi se mogla bolj strinjati. Ja, in se mi zdi, da, kakor si rekla, sva prišla do istih zaključkov, zato ker na koncu je to neka, po moje, univerzalna resnica, ki prideš do nje. Ne? No, pa tudi tako, če gledamo, človek je konc koncev vsebično bitje, ne? Pač mi moramo nekako poskrbeti za sebe, za svoj obstoj, za svoje preživetje, ne? In to, da ti razmišljaš o nekih drugih stvareh, ki so večje ali pa bolj pomembne od tebe, nam ni v naravi, v bistvu, ne? Ja, plus delati spremembe, sploh take stvari, ki jih mi jemljamo kot del identitete, je zelo težko. Ja. In res, če nimaš neke velike motivacije, pa ful je dober imeti nekoga, ki ga lahko vidiš, da živi tako, kot si mogoče ti želiš, pa ne upaš ali pa še ne znaš kako, ne? In je res največ, kar lahko narediš, je, da pač ti to živiš, daš informacije, ljudje pa ne z njimi naredijo, pa točno to. Lahko. V bistvu tukaj si daš informacije in meni je zdaj tudi res, iskreno mi je ok, če ne sprejmejo. Ne, da se delam, ampak tako res iskreno mi je ok, nimam nobene težave s tem. Ne? Tudi, če ne sprejmeš, pač to ni moje. Ne? Jaz vem, da tudi jaz včasih nisem, tako da se s tem to lažim. Aha, ja, to sebe lažim, vidiš pač, mogoče. Sebe vidim, ne? Se tudi jaz sem bila, jaz sem se delala norca iz vegetarijancev pa veganov. Aha, si bila še v... Ja, sem bila še v tem planu. Aha, okay. Tako da lej, življenje. Ja, življenje. Kako bi rekel, da te je v bistvu rastlinsko prehranjevanje osebnostno spremenil? Joj, ful. Mislim tako, nažalost se mi zdi, da moraš biti kar močen, ker imaš na vsakem koraku ljudi, ki močno nasprotujejo temu. Niti ne vem točno zakaj, ne vem iz kje izhaja ta napadalnost, ki se pogosto dogaja. Ampak slišmo pa obratno, ne? Slišmo pa, da smo mi tisti, ki smo glasni. Ja, če sem čisto iskrena, mnogi tudi so, ampak velik je pa v bistvu na drugi strani. Ja, mislim, da mogoče si težko predstavljajo, no, kako je to, ampak ja, definitivno moraš zrasteti nekak. Pač kot prvo moraš se zavedati, zakaj ti nekaj delaš, kot drugo, da se ne rabiš pojasnjevati drugim. Točno ali pa to. Opravičevati. Pač to je tvoja stvar. Kot tretje, najpomembnejše se mi pa zdi, da je to, da njihova reakcija pove več o njih kot o tebi. In da je to v bistvu nek njihov problem. In lej, ti ne moreš nič, oni morajo to pa se praščistiti. Ja, se strinjam. Tudi v bistvu se mi zdi, da je del te, ne vem, se bo strinjala, ne, del te osebnostne poti je lih to, da ti sprejmeš v bistvu svojo pot, ki je čist neodvisna, ne? Pa da ne moreš vse rešiti oziroma narediti. Ja, ja, da zgledi vlečejo, ne? Ja. Kaj je nek moto ali pa nek cilj ali pa neka, ne vem, neka motivacija, ki jo daš sama sebi, po kateri živiš? Ali kakšen tak izrek, ki te vedno, tudi če iztiraš malo iz poti, sprav nazaj na pravo pot? Moje najljubši moto oziroma taka motivacija je, da obstajajo sem dve poti, ali uspeš ali pa obupaš. Tega se ful držim. Ker vem, da mislim, vztrajnost je po eni strani ena vrlina, ki jo imam za dobro in za slabo.
Ampak v današnji dobi se mi zdi, da je dobra, ker je velik te kratke pozornosti in vsi pričakujejo čez noč rezultate, spremembe, ne vem kaj. Tako da ja, ali uspeš ali pa obupaš, to je ena tako vodilo, ki me vodi čez predvsem poslovni del, pa tudi oseben. Jaz mislim, da je to en tak ful lep zaključek tega podcasta. Ali uspeš, ali obupaš, tako da jaz se strinjam s tem motom, tako ga lahko ponotranjem, no. In tudi mislim, da tudi če ni uspeh tisti, ki si ga najprej zamislil, če se vrnem na tvoj startup projekt, ampak te pripelil do uspeha drugega, tako da je bila samo ena stopnička naprej do pač tega tvojega uspeha, ki ga smo lahko videli in ki ti ga želim še zelo, zelo, zelo veliko. Predvsem pa ti želim, da ostaneš zdrava, da obvladuješ svojo bolezen še naprej tako kot jo, da deliš z nami, prosim, še naprej ful dobrih okusnih receptov, ki so res dobri in ful ti hvala, da si prišla kot prva gostja. Ful hvala, ker si me povabila. Res mi je v čas, da sem prva gostja in moram reči, da se ne vidi, da sem prva gostja, ker obvladaš. Hvala. Res. Hvala. To, ta podcast je tudi moja una, ki si rekla, ki si rečeš na začetku, kaj mi je tega treba, ne, to sem jaz ti v teden bolje, pa kaj mi je tega treba. A sem jaz to zdaj rabila? Nisem. Si. Tako da, ful ti hvala, Žana, res je bilo ful lepo klopetati s tabo in verjamem, da smo dali nekaj, no, ven uporabnega, ki bo mogoče upam nekomu spremenili življenje. Mače enmu, pa smo zmagali. The best. Hvala. Nekaj.